močno aplavz za njih. Plesalci po glavu. Plesalke po glavu. Pari po glavu. Pari levo. Pari desno, to že ne dobro. Menjava paro. Probo še enkrat. Pari levo. Svojim imenom.
pa zelo smo letrekali v punce.
ti smo mislili, da je hoditi v šolo razburljivo. V prehodni polovici smo gotovili, da šola res ni šala. Zdaj, ko smo na koncu, počutimo to, za kar smo mislili, da nikoli ne bomo izjavili. Pogrešili bomo te hodnike, te učilnice, naše druženje, skratka utrip te šole. Zelo smo veseli, da ste nas vsa ta leta vodili v prave smeri in nas podpirali na vsakem koraku. Bili ste tu za nas, vedno smo se lahko zanesli na vašo podporo in pomoč. Vedno ste znali rešiti naše probleme, ki smo vam zaupali, ter jih odpravili na prav način in na pravem času. In zdaj pogledajmo, kako je potekala naša šolska slika. Potrebovali smo veliko let za prilagoditev na dolgo peturno igro. Po petmesečnem igranju se nam je pridružil nov lik Amar Velić in tako je naš sistem dobil več moči, s katero smo z lahkoto in uspehom rešili prvo stopnjo naše igre. Sledila je druga stopnja, a žal brez naših Lana Friedricha in Elvedina Beriša. Po odlični prvi stopnji smo stopili v drugo z namenom, da bi se še več naučili. Na začetku se nam je pridružil novi član, Ismail Sinanović, ki smo ga hitro in lepo sprejeli. Pod uspešnim vodenjem učiteljice Aleksandre Kop smo zaključili še eno poglavje naše igre. Začela se je zadnja stopnja v prvem delu igre, v kateri smo dobili novo igralko Lamijo Begić. Zelo dobro smo se že poznali in bili navajeni na naš učiteljice in šolski sistem. Z lahkoto smo rešili prvi del igre in se odpravili v naslednji. Čakala pa nas je velika sprememba. V novem poglavju nas je učila učiteljica Klaudija Hozjan. Hitro smo se prilagodili na nove okoliščine in pravila v novem delu igre. Čeprav nas je zapustila zanesljiva igralka Nejla Palić, brez velikih težav in sprememb smo zaključili še eno stopnjo šolske igre. V peti stopni smo spet dobili novo vodjo Sabino Gosnik in potrebovali smo kar nekaj časa, da smo se prilagodili na nove pravile in na nove igralce, ki so se odločili iti v boj z nami. To so bili Dunja Stupar, Sava Minić, Leon Schumander in Benjamin Audić. Zapustil pa je igro na naši šoli Jaka Mihalić Radar. Ob nekaj mesečnem uigravanju smo brez težav opravili še zadnji del naše igre na razredni stopnji. Sedel je še zadnji del igre na predmetni stopnji. Dobili smo še zadnjo razredničarko za najtežji nivo naše šolske igre, Brigito Matjašić. Uigravanje je bilo še težje, saj smo za vsak predmet imeli novo vodjo in drugo učilnico. Ko smo bili na pol poti, se v našem šolskem sistemu pojavil virus, imenovan COVID-19. Našo stopnjo smo morali dokončati skupaj, vendar vsak svojega doma. To nam je tudi uspelo, žal pa brez izkušenih igralcev Amerja Zenelija in Enjeze Barjami. Naše bojne vrste pa je v drugi polovici šeste stopnje okrepila Lena Radulović. Skoraj celotno stopnjo smo morali se skupnimi močmi rešiti prek video konferenco do doma. Zaradi te dogodivščine smo se veliko bolj povezali med seboj in pridobili ogromno izkušenj za našo nadaljno pot v tej igri. Spomladi smo se vrnili v šolo, a smo igro peljali v matičnih učilnicah kot mehurički in učitelji so prihajali k nam. Kljub temu pa si moramo priznati, da smo to stopnjo opravili z odliko. Osmo stopnjo smo začeli na podoben način kot prejšnjo, a na našo srečo je to trajalo le nekaj tednov. Zaznamovale so nas razredne karantene, nato pa smo na tej stopnji v novem delu igre nadaljevali v šoli. Vsako jutro je sledilo testiranje, a kljub temu smo vztrajno nadaljevali našo igro. Vsi skupaj pa si moramo priznati, da je bila ta stopnja najtežja izmed vseh. V tem času pa smo tudi doživeli veliko slabih dogodkov, še več pa dobrih. V zadnjo stopnjo smo se morali odpraviti brez Save Miniča in Dunje Stupar. Prišli smo do zadnjega poglavja v naši šolski igri. Na začetku nam se je pridružil Ajdin Mukanović, bližal se je finale in morali smo si izbrati partnerja za ples ter dokončati povzetek naše igre oziroma letopis, kjer smo zbrali vse naše lepe in smešne dogodke in spomine. Morali smo se vpisati v naslednjo igro, srednjo šolo. Na koncu našega poglavja nas je čakala zadnja skupna ekskurzija in naš zadnji izziv v igri je bila zaključna prireditev. Ko smo to pravili, smo se komaj začeli zavedati, da smo še zadnji bili skupaj v naši šolski igri. Njej smo veliko krat prekršili pravila, si veliko pomagali, nabrali veliko izkušenj za naslednjo izobraževalno igro in se razvili v dobro skupnost ter dober prijatelja. Thank you.
Zdaj, ko smo na koncu, se z nostalgijo spominjamo vseh teh 9 let, ki smo jih odsedeli na slavici. No ja, ne samo odsedeli, tudi noreli, počeli vedarije in še kaj, kar ni zobjavo. Štop prvi razred je bil spektakularen. Rdeča preproga, rdeči baloni in skok naš novi bodoči live. Prijetne vibracije, ki so izhajale iz kitarskih strun, so nas popeljale pravlično predstavo, ki so jo pripravili učiteljici Janja Pastir in Irma Mezda. Bili smo kot nebogljeni mladički, ki se učijo prvih korakov na poti v samostojnost. Namljiva kitara, izpod rok učiteljica Janja, naše prve razredničarke, nam je 3 leta požala in našala naše drobne dušice. Skoro nas je vodila skozi pisan sveta besede, lepo pisje. Hitrosti branja, natačnega računanja in kar je najbolj pomembno, poslušati drug drugega, slediti eno šolsko uro pri miru, pomagati drug drugega in slediti zdravijo šolskih prijev. Ni bilo lahko, kajti vsak od nas je deloval v svojem tempu dela, v svoji hitrosti, v svojem razmišljanju in v oblikovanju črk. Učiteljica nas je... Učiteljica je bila razumevajoča in nas je znala potolažiti. V 3. razredu smo šli v šolo v naravi na 3 krajih. Tam smo ostali dolge 3 dni. Učiteljica Janja nas je zbujala s pesmi. Zato, spoštovana gospa učiteljica Janja Pastrik, najlepša hvala za pesem pouk in sladko matematiko. Najslajši so začetki in še vedno radi zatavamo v vaš razred. Skupni spomini in lepe izkušnje gredo za nami do neskončnosti. Hvala vam za čarovno prvotretje. Korake smo imeli občutek, da že vse znamo in da smo že veliki. Ampak učiteljica Kristina Pučko, naša druga razredničarka, si še v osnovni mislila naučila. Ali smo bili res tako naporni? Ne, ne. Učiteljica Kristina nas je obvladala s prve. Red in disciplino, ki še vedno nista bili naši najboljši področji, je uspelo povečati za 50%. Kar pa še vedno ni 100%. In še tudi v 9. smo trenutno na 99%, tisti 1% bo verjetno nujno potrebno pridobiti v srednji. Spoštovana gospa učiteljica Kristina Pučko, najlepša hvala za odličen uvod v 2. tretjino. Od nas ste znali poiskati tiste globoko skrite gene za pridnost in delavnost. Zato se vam z veseljem zahvaljujemo. Tamale gledamo od skoraj na vzdol. Živi Važiči. V prvih 3 dneh 5. razreda so se naši procenti krepko dvignili. Iz 50% skoraj na 1000%. Saja učiteljica Vesna Podsečki, naša 3. razredničarka, z svojo natančnostjo in doslednostjo dosledila vrh naših zmogljivosti, kar se tiče discipline. Smo kar švicali. Verjeli smo, da smo najpametnejši na razredni stopnji, ker smo najstarejši, ampak uf, veliko nam še maka, to smo ugotovili komaj v 9. Zgodila se nam je 2. šola v naravi. Zagor, vse je bilo brez posebnosti, če verjamete. Igrali smo Človek ne jezi se, Kartari in druge čudne igrice. Glede na to, da igrice igramo običajno na ekrani, so nam bile te retro igrice prava zgodovina, ampak fajn. Šok iz betona v zeleno naravo nam je dobro del. Lička rdeča, smeh in sreča, hvala Tamari, ti smo gledali več od skoraj navzdol, ker smo postali spet mi tisti Tamari, ki nas ta veliki gledal od skoraj navzdol. Poštovana gospa učiteljica Vesna Podsečki, zahvaljujemo se vam, da ste prav vsakega od nas zeli podrobnogled in se trudili, da bi v nas prebudili čut za odgovornost, čut za delavnost in ljubezen do šolskega dela. Najlepša hvala. Uspelo nam je pristati v 6. razredu. Pristanek je bil dokaj mehek, ampak za kako dolgo? Naenkrat smo postali spet Tamari. Pojma nismo imeli, kaj je to maraton. Laufali smo po stopnicah gor in dol, po hodnikih sem in tja, po učilnicah ven in noter. Pozabljali stvari. Naše potrebščine so ležale povsod. Pod mizami, na klopeh, v garderobi, angleščina v učilnici za matematiko, slovenščina v učilnici za likovno in tako dalje. Sebi ste nas poskušali spraviti naša nova razredničarka, učiteljica Petra Mapas, ter naša sorazredničarka, gospa Mojca Valič. Napaka, še sanjalo se jim ni v kakšno kislo jabolko sta ugrizli. Previdno in ljubezljivo sta se lotili naše preobrazbe, toda hormončki so naredili svoje. Učitelji so bili bitko sami s seboj, mi pa smo še vedno šivali po svoje.
Privajanje je bilo dolgo in počasi, ampak zelo počasi smo začeli nekatere stvari dojemati. Komaj smo malo zalaufali, se nam je že zgodila korona. Morali smo se privaditi na nov režim. Pouk na daljavo, nič druženja, s drugimi besedami, lepši pouk. A hitro zvene vore s kamerami, mikrofoni in internetom so nam v tem času bile najboljši prijatelji. Seveda pa ni fajn, ko se moraš pihvati angliščino v pižami, se kamera vendar ne dela. Spoštovana gospa razredničarka Petra Napast, hvala vam za čudovita leta, ki ste jih preživeli z nami in nas razvajali. Hvala za vaš trud, za podporo, pozitiven in spodbuden odnos, ki smo ga bili deležni. Hvala za vso skrb, prijaznost, toplino in ljubezen, ki ste nam jo predali. In hvala za vse, za vaše visoke moralne vrednote, ki smo jih lahko čutili v medsebojnih odnosih, katerim ste nas spodbujali in ki so nas izgrajevale kot osebnosti. Ste učiteljica, ki jo težko najdeš, se v njej težko poslubiš in je nikdar ne pozabiš. Ohranili vas bomo v lepem spominu. Spoštovana gospa sorazredničarka, Mojca Lalič, hvala za vsa spremstva, pogovore in razgovore. Hvala, ker ste bili naša druga šolska teta, pričarali ste na občutek, da res nikoli niso bili sami. Najlepša hvala za vaš trud. Yeah.
empty destiny, I'm confident. Don't compliment, use common sense. I'm on my shell, oh God. Sedaj boste priča posebnemu ritual inauguracijske slovesnosti. Okronali bomo kar 18 novopečenih kraljevičev in kraljičnic. Vsi so si pridobili laskov naziv tekom šolanja na slavici. Naj se kronanje prične. Jasmin Ajriza dobi krono za najbolj strastnega nogometaša. Merim Čerimović dobi za karateistko razreda. Timotej Janžeković dobi za najbolj nemotečega učenca razreda. Največjo komedijanko. Mija Branka Kojz dobi kronico za najbolj športno aktivno učenko. Pajla Kurtović dobi kronico za največjo oboževalko FC Bayerna. Brin Kušter dobi za najbolj jezikavega učenca. Amina Mojanović dobi kronico za najtišjo klepetuljo v razredu. Ajla Mujkić dobi kronico za najbolj flegmatično učenko. Nikita Prajner dobi kronico za najbolj tehnično podkovanega učenca. Mija Rebršek dobi za najbolj prijazno učenko. Elias
Vanessa Sahitaj dobi kronico za najboljšo komentatorko razreda. Jaša Struc dobi kronico za najlepšega učenca v razredu. Leni Šoltič dobi kronico za najboljše outfite v razredu. Mateja Vidnjević dobi kronico za najbolj fit in osebo v razredu. Tara Vrhovšek dobi kronico za najbolj razpoložensko nihajočo osebo. Tim Zemljič dobi kronico za razrednega košarkaša. Anej Žinodel dobi kronico za največkrat poškodovanega učenca. Vsaka kraljevina svojega kralja ali kraljico ima tudi vsaka šola svojega ali svojo vodjo, ravnatelja ali ravnateljico. Spoštovana upokojena gospa ravnateljica Stanislava Frangež, zahvaljujemo se vam za topel sprejem na Slavici, za natančnost, strogost in pravičnost, ter hkrati za materinsko toplino in razumevanje, ki smo jih bili deležni v letih, ko ste vodili našo in vašo Slavico. Nikoli ne bomo pozabili naših prvih korakov pod vašim okriljem. S ponosom se lahko ozrete na leta vašega vodenja, saj ste opravili odlično delo. Najlepša hvala za vse v imenu obeh oddelkov 9. razreda. Ko se menjamo vlade, se menjamo tudi ravnatelje. Spoštovani sedanji ravnatelje, gospod Danijel Lilek. Žezlo ste prevzeli v najbolj čudnih časih, kar jih pomnimo. Vodenje šole ste prevzeli tik pred pričetkom koronske nevihte, kjer so sledove optimizma zamenjali papirji, ki so najkrat bili več vredni kot mi. Utesnjevale so nas maske, demonstracije, karantene in številni konflikti. Z vašo toplino, dostopnostjo in optimizmom, ter hkrati z neomajnostjo in potrpežljivostjo ste branili ukrepe naše šole, vlažili tedenske napetosti, s katerimi so nas in vas bombardirali mediji, zdravstvo ter drugi pomembni odrasli. Varno ste nas prepeljali čez nevihto in skupaj smo koroni zadali poslednji udarec šahmat. Želimo vam bolj mirno prihodnost, čuvajte našo Slavico in tudi prihodnjim rodovom namenite prijazno besedo na hodnikih ter odlično, odločno besedo za vrati vaše pisarne, ko smo bili vajeni do sedaj. Najlepša hvala tudi vam v imenu obeh oddelkov 9. razreda. Spoštovani gospod učitelj, pomočnik ravnatelja, gospod Mojmir Pintarič, zahvaljujemo se vam za vse fotokopije med šolskimi urami, za reševanje težav s ključi, ki so se tu čudežno izgubili, za vse matematične skrivnosti, ki ste nam jih zaupali, ter za to, da smo se lahko vedno obrnili na vas. Vaša avtoriteta nam je bila v veliko pomoč. Ajek in pejek vas imamo radi. Spoštovana svetovalna delavka Urška Ara, zahvaljujemo se vam za so prijaznost, pomoč in veliko dobrih nasvetov, za šolsko in vsakdanje življenje. Kljub temu, da zadnje leto nismo dokončali skupaj, cenimo vaš trud, odgovornost in pozornost, vaš 9A in 9B. Spoštovana svetovalna delavka Lucija Vračko, zahvaljujemo se vam za vse uspešno rešene težave, za vse vaše napore in nasvete, ki si jih bomo v nadaljem šolskem življenju upoštevali in potrebovali, če bomo želeli biti uspešni. Kljub enoletnem sodelovanju menimo, da je bilo zelo uspešno in dragoceno, vaš 9A in 9B. Dragi vsi,
vsi vi, spoštovani učitelji naše šole, tisti, ki ste k nam prihajali v razred, tisti, ki ste nas pričakali v majhnih kletnih učilnicah pod stopnicami, tisti, ki ste nas topo sprejeli v knjižnici, tisti, ki ste nas čuvali v oddelkih podaljšanega bivanja, pa pri raznih interesnih dejavnosti, in vsi tisti, ki ste nas čakali za vrati svetovalne službe, tudi vsi tisti, ki ste bili z nami delček naše prehojene poti, pa vas je življenje poneslo drugam. Vsi tisti, ki že uživate v zasluženem penzionu, skratka vsi, ki ste se tako ali drugače ukvarjali z nami, nam poskušali predati znanje in nas naučiti, kaj se sme in kaj ne. Z globoko hvaležnostjo se poslavljamo tudi od vas. Iskrena hvala vsem v imenu Ajkov in Bejkov. Spoštovano tehnično osebje, zahvaljujemo se vam za neumorno čiščenje šolskih prostorov, za vse dolge kilometre, ki ste jih morali opraviti za dobrobit šole, hkrati pa smo vam hvaležni za nudenje nesebične pomoči pri različnih opravilih, ko smo naredili kakšno neumnost. Zahvaljujemo se vam za vse slastne obroke, ki se nam jih pripravile in za vso vašo gostoljube vseh leti našega šola. Ko smo prvič pokukali v prvi razred, pogum nam je vplivala razredničarka Aleksandra Kov. Vaše metode in načini, s katerimi smo skupaj prišli do znanja, so nas spodbujali, da smo radi prihajali k pouku. Začetno triletno delo je pogumno nadaljevala učiteljica Klaudija Hozjan, ki nas je samozavestno spremljala do petega razreda. Nato nas je v svoje roke prevzela učiteljica Sabina Gosnik. Naša pot je bila precej zanimiva, saj so se nam priključili novi učenci, tudi peti razred smo vsi uspešno zaključili. Čakal nas je prestop iz razredna na predmetno stopnjo. Kljub strahu in skrbem nas je nova razredničarka Brigita Matjašič prijazno sprejela. Vaša brezmejna ljubezen do slovenščine in vaša sposobnost, da prenesete svoje znanje na učence, je ustvarila generacijo mladih slovenistov. Vaša strajnost pri pojasnevanju zapletenih konceptov, vaša pripravljenost, da vedno prisluhnete vsakemu učencu in zagovarjanje naših dejanj na konferencah, sta vas naredili razredničarko, ki je in bo zavedno zaznamovala življenje svojih učencev. Podrazrednik Denis Vočanec pridružita na odru. Spregovori še zadnjih nekaj besed. Spoštovani zbrani, prisrčno pozdravljeni na tej zaključni slovesnosti. Veliko veselje in zadovoljstvo mi je, da vas lahko pozdravim v takem številu. Predvsem pa je veliko zadovoljstvo to, da se lahko zahvalim najprej vsem devetošolcem, potem vam staršem in pa seveda kolegicam in kolegom. Pričel bom pa malce drugače kot običajno. In sicer, tako kot so naši dragi devetošolci se lepo spomnili in povabili tudi mojo predhodnico, ki pa se žal ni mogla odeležiti. Zato je devetošolcem poslala tale odgovor, ki ga bom strnjeno prebral in nadaljeval potem z tem, kar je tukaj zapisano. Sreča ni v glavni in ne v daljavi.
ne pod palcem skrit zaklad. Sreča je, kakor delo dobro opraviti. In kako imeti rad, nekoga imeti rad. Delo Toneta Pavčka, podpisana gospa Stanislava Frangež in zapiše takole. Devetošolci z razredničarkama, lepo se zahvaljujem za povabilo na zaključno prireditev, a žal zaradi predhodno dogovorjenih obveznosti se je ne morem udeležiti. Želim vam prijeten zaključek in uspešno nadaljevanje naprej. To je tudi istočnica tega, kar bom čisto na kratko, tako kot je bilo lepo povedano v nekaj besedah, zaključil to vašo osnovno šolsko pot. Namreč pred nami je še nekoliko dlje trajajoča podelitev tega, kar nas čaka tukaj, če temu rečem tisto, kar ste z vašo marljivostjo, delavnostjo in spoštljivim odnosom skozi 9 let predelali. Tako da, dragi devetošolci, jaz vam želim, da nadaljujete pot tako, kot ste jo začeli. Pred 4000 leti je nekje na Daljnem vzhodu Konfucij zapisal, da vsaka še tako dolga pot se začne z prvim malim korakom. Naj bo ta pot, ki ste jo začeli in jo tukaj kot osnovno šolsko pot zaključujete, tisti velik korak za vašo dobro in srečno pot naprej. To vam vsi želimo in smo se, verjamem, da poskušali tudi zdaj po najboljših močeh truditi. Najprej so bili tukaj vse skozi prisotni starši. Zato ob tej priložnosti izrekam veliko zahvalo vsem vam, ki ste vašim otrokom, našim učencem, še seveda samo danes, nudili podporo, se z nami pogovarjali, dogovarjali in skupaj iskali rešitve. Seveda teh rešitev ne bi bilo, če ne bi skupaj z našimi strokovnimi sodelavci našli dogovor, pogovor ali razgovor. Tako da cenjenim kolegicam in kolegom iskrena hvala za vso vloženo delo in prav tako zahvala vsem delavcem šole, ki so kakorkoli pomagali in sodelovali. Verjamem, da je tisto, kot pravijo, da v slogi je moč in uspeh tudi tukaj bilo prikazano in na nek način dokazano. In za zaključek želim, da učenci, ki stopate zdaj na dijaško pot, odnesete s seboj vse te veščine, znanja, spretnosti in sposobnosti, ki ste jih razvijali na naši šoli. Pa ne samo v šolo. Jaz upam, da jih boste odnesli za življenje, kajti šola je vedno šola za življenje. In naj tako tudi ostane. In imejmo v mislih, da je pravzaprav življenje kot delovni dan, ne kot praznik, kot je zapisal Gregor Čič. Vsem želim prijetno počutje in uspešno delo naprej. Ko bomo pa zaključili z tem prijetnim delom, pa vas vabim v še prijetnejšega, v sosednji prostor, da se malce okrepčimo in osvežimo. Zaenkrat pa hvala lepo in prijetno večer naprej. Prijetev bo potekala po abecednem vrstnem redu po razredi. Učenca, tudi še enkrat ponavljam, samo še danes, seveda učenca naše šole, prijazno vabim, da ko ga pokličem, pride sem, ker bo prejel mapo z spričevalom in pa zraven še nekaj, na kar lahko ponosno rečem, smo kot šola ena redkih v Mariboru. To je namreč letopis. Letopis, ki izhaja že dobro drugo desetletje in v katerem je zapisano pravzaprav vse tisto, kar učenci skozi svoje 9-letno izobraževanje takega pomembnega ali manj pomembnega doživijo in na tak način ohranijo v trajnem spominu. Tako da upam in verjamem, da bomo to negovali tudi naprej. Pa začnimo z 9A. Nik Ačko. Zdravo, brale! Zdravo! Sreda moramo pozdraviti
Rauza. Bravo! Benjamin Audič.
Videnšek. Matea.
Naša prireditev se je zaključila. Zahvaljujem se vam vsem, da ste bili z nami v tem pomembnem prelomnem trenutku. Nasvidenje.